ban, ko smo tu domačini izmere rekli, zdaj po novem je to listernik, pa še zdaj ne vemo, kako bi to pisali z E ali brez, in tudi v dveh variantah pišemo. Zdaj pa ni svetil ban, pa ni kontra. E to ne vejo. Ne vem, zakaj so to spremeni. Svetom to ni bil prvi na enkaj, ne, se ga dal nazaj, pa tako naprej. A to je tukaj še pa nazaj? Ne, ne. Svet Urbana na Desternik. Desternik je uradno ime, ampak mi domačini še zmer pa sam Vrban. Ni druge variante. Torej, prvi razlik je zagotovo Leopold Volkmer, tam je plošča. Torej, on je kot župnik deloval tu. Vsi ga poznamo kot veselega pesnika slovenskih ulic. In je očitno imel tak dobrodušen človek. Najsi tudi njegova upodobitev je taka. In najbrž je on povzročil tudi tole, kar se je potem leta 1803 zgodilo, da se je tu skupina jezikovno delujočih duhovnikov zljubila z področja Slovenskih goric in skušala na tem čudovitem hribčku urediti jezikovno vprašanje malega Štajerja. On takrat ni bil več župnik tu, ampak so še največ iz njegovih časov poznali, da je tu, ker tu so pa res vinorodna območja, da je dobro vino, pa so se pač tu dobili. Ne? On je pa takrat župnikoval, mislim, da dvorjane, torej Sveti Martin pri Vrbeku. Se največ veseljem vrne. Torej, šlo je za tole, jaz se pač s tem malce svoj čas ukvarjal. Slovenske Gorice, zelo zavedne, torej slovensko poseljene, so bile v knjižno-jezikovnem precepu vsaj 100 let. Južni del, pa tudi globoko v središče Slovenske Gorice, je gravitiral v Kajkavščini, ker so ljudje obiskovali znamenito Varaždinsko gimnazijo in so potem tam tudi knjižno-jezikovne navade prevzemali, črkopisi in tako naprej. Druga možnost je bil vpliv iz Maribora zlasti, torej krajinski, osrednje slovenski. Tretja varianta pa tole, kar je pravzaprav na področju živelo, kar je kolega Rigler včasih opisoval pri knjižni jezikovni orientaciji Štajercev, torej čim več narečnega v knjižnem jeziku.